Ko smo ustanovili turistično društvo, smo nekako si za rdečo nit, za cilj in za vodilo postavili sodelovanje. Sodelovanje in druženje z vsemi, ki delujejo tako zelo dobro, upam si reči. Sodelujemo z vsemi društvi, ki delujejo na našem prostoru. Predvsem bi se tudi tokrat zahvalila gasilskemu društvu Stopiček. Da bo svet še lepši, bomo ta večer obarvali z obilico glasbe, dobre volje in seveda te romantike, ki nam jo je pričarala poletna noč. Roža na vrtu zelena cvete, pride tja kroži veselo dekle. Rože si zaželi, rožici govori, pojdi, ah, pojdi z menoj. Bolečina pijemo, skozi dno se vidi svet, lepota je skrita v nas. Se na vides to je laž, sja in bela drek zlato, že pini to, kar imaš. Pripada ti le to, kar na srečo zaigra. Prekrasna si jedina, meni si zemeljski raj. Nedeljo zjutraj stala bom, srdihi gost podala bom. O, jaz pa ne. Kako sva si različna. Nedeljo si le to želim, da se do sitega naspim. O, jaz pa ne. Kako sva si različna. Jaz ljubim sladki ptiči smil, jaz ljubim od gora odmel. O, jaz pa ne. Kako sva si različna. Ko zvečer sva sama, ko le noč je z nama, pa želiva isto si oba. Dolga je reka, izpeni to človeka. Parabam, parabam.